Dober dan. Glasovnice, ki so prispele po pošti iz Slovenije, niso spremenile števila poslanskih mest po strankah po državnozborskih volitvah. Največ volivcev je po pošti glasovalo za stranka Mira Cerarja, na drugo mesto se je uvrstil Desus, šele nato SDS. Ljudska stranka je dobila manjši odstotek glasov kot v nedeljo na voliščih, tako da je zdaj še dlje od uvrstitve v državni zbor. Po pošti iz Slovenije je glasovalo skoraj 1800 volivcev, 660 manj kot leta 2011. Prihodnji teden bodo prešteli še glasove iz tujine, kamor je Državna volilna komisija poslala več kot 71.000 glasovnic za izseljence ter dobrih 400 glasovnic za volivce, ki so začasno v tujini in bodo glasovali po pošti. Tik po predčasnih volitvah pa se za poslance začenjajo počitnice, ki bodo uradno trajale do začetka septembra. Kljub temu pa se bodo sestali vsaj na ustanovni seji novega sklica parlamenta, ki bo predvidoma 1. avgusta. Prvo sejo novega državnega zbora skliče predsednik republike najpozneje 20 dni po izvolitvi. Aktualna sestava parlamenta se je sicer od konstituiranja 21. decembra 2011 sestala na 25 rednih in 71 izrednih sejah. Začenjajo se tudi sodne počitnice, ki trajajo do 15. avgusta. Sodišča v tem času opravljajo le naroke in odločajo v nujnih zadevah. Mednje spadajo preiskave in sojenja v kazenskih zadevah, v katerih je obdolžencu odvzeta ali omejena prostost, ter v kazenskih zadevah zoper tujce, ki ne prebivajo v Sloveniji. Nujne so tudi nepravdne in izvršilne zadeve v zvezi z vzgojo in varstvom otrok ter preživninskimi obveznostmi in nepravdne zadeve glede pridržanja oseb v psihiatričnih ustanovah. Med počitnicami sodišča sodnih pisanj ne vročajo, tudi procesni roki ne tečejo. Upravne enote so do 8. julija prejele nekaj več kot 121.000 vlog za izdajo osebne izkaznice in dobrih 35.000 za izdajo potnega lista, največ junija tik pred poletnimi počitnicami. Približno desetina vlog za osebne izkaznice je bila prednostna oziroma nujna. Letos je oziroma še bo veljavnost potekla približno 86.000 izkaznicam, od tega največ julija in avgusta. Potni list ima trenutno veljaven okoli 700.000 državljanov. Tudi največ tem dokumentom bo veljavnost potekla ta in prihodnji mesec. Sodni senat Mariborskega okrožnega sodišča pod vodstvom sodnice Andreje Lukeš je danes peterico, ki se je oktobra lani na grozovit način znesla nad 43-letnim Davorinom Horvatom iz Rošnje in ga mrtvega pustila na Pohorju, obsodil na zaporne kazni. Denis Leskovar je bil obsojen na 20 let zapora, Primož Kosi na 18 let. Preostala trojica je bila obsojena zaradi povzročitve posebno hudih telesnih poškodb. Leskovarjevi partnerici Mateji Marin in Timoteju Sitarju je sodišče prisodilo po 5 let zapora, obdolžencu, ki je bil med izvršitvijo kaznivega dejanja še mladoleten, pa 4 leta. Ptujski policisti so ponoči obravnavali prometno nesrečo, v kateri je umrla ena oseba. V kraju Orešje naj bi bila voznica z osebnim vozilom že popoldne zapeljala s cestišča in se zaletela v drevo. Uničeni avtomobil je v obcestnem Grmičevju nekaj ur pozneje opazil krajan in o tem obvestil policiste. Na kraj dogodka so se takoj odpravili ptujski reševalci in gasilci. Ti so mrtvo voznico s tehničnim posegom rešili iz vozila. Okoliščine nesreče še preiskujejo. V Ljutomeru se bo s projekcijo filma Napori pri ohranitvi prvih filmskih zapisov dr. Karola Grossmana 1905-214 drevi začel 10. Grossmanov festival fantastičnega filma in vina. Do sobote bo ob Žlahtni kapljici ponudil 28 celovečercev, 11 glasbenih dokumentarcev in 33 kratkih filmov z vsega sveta. Nogometaši nogometnega kluba Maribor se v Mostarju že pripravljajo na večerno tekmo. Pomerili se bodo z ekipo Zrinskega, sicer prvakom Bosne in Hercegovine. S tem vijoličasti začenjajo novo sezono evropskih tekmovanj, saj gre za prvo tekmo drugega predkroga Lige prvakov. Čeprav bo po večini sončno, lahko popoldne še nastane kakšna nevihta. Ponekod bo pihal severni do severovzhodni veter. Še vedno bo dopoldne od 11 do 17 stopinj Celzija, čez dan morda kakšno stopinjo topleje kot danes. V četrtek in petek bo večinoma sončno, možnost popoldanskih neviht bo majhna. Danes v dnevniku televizije Maribor. 5 storilcev grozljivega umora lani v Rošnji obsojenih.
130 let od začetka elektrifikacije Maribora. Mariborčani drevi proti prvaku Bosne in Hercegovine. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.